Evropski parlament je edinstven na svetu. Poslanci govorijo v 24 jezikih. Davno tega, po vesolnem potopu, so ljudje izkusili nekaj podobnega, ko so gradili babilonski stolp. Ta stolp naj bi segel do nebes. Vendar pa je Bog zamešal njihov jezik. Ker ljudje niso več razumeli drug drugega, so nehali zidati in se razkropili. Presenetljivo je tudi, da je zgradba Evropskega parlamenta videti nedokončana. A svetopisemsko zgodbo nima nič skupnega, temveč simbolizira evropsko politiko širitve. Evropski poslanci niso naredili enake napake kot graditelji babilonskega stolpa. Pomaga jim na tisoče tolmačev in prevajalcev. Na plenarnih zasedanjih, kakor tudi na drugih srečanjih, lahko vsak evropski poslanec v lastnem jeziku govori, posluša kolege in pregleduje delovne dokumente. Zakaj pa za komunikacijo ne uporabljajo enotnega jezika? Prvič zato, ker ni mogoče prisiliti evropskega poslanca naj obvlada tu jezik. Vsak mora imeti priložnost kandidirati na volitvah, ne le jezikovni mojstri. Prav tako pa mora biti vsak državljan sposoben razumeti dogajanje v parlamentu v lastnem jeziku, vendar pa ta večjezičnost stane 280 milijonov evrov letno. To je strošek za 2000 tolmačev in 675 prevajalcev in to samo v parlamentu. Za vse evropske inštitucije se strošek večjezičnosti povzpne tudi na milijardo evrov. Vseh dokumentov ne prevajajo vse jezike. Evrokrati na notranji ravni uporabljajo tri delovne jezike – francoščino, nemščino in angleščino. Toda angleščina, če dalje, bolj prevladuje. Leta 1995 je bilo 38% dokumentov komisije napisanih v francoščini, leta 2008 12%, leta 2012 pa 7. V nemščini sta napisana 2%. V 90% primerov pa izvirniki dokumentov napišejo v angleščini. Večjezičnost Evropi omogoča ohranitev neke vrste raznolikosti. Preprosto pa to ni. Če želimo iz katerega koli od 28 jezikov prevajati v preostalih 27, imamo na voljo 552 možnih kombinacij. Da ne bi bilo treba iskati tolmačev, ki znajo neposredno prevajati iz latviščine v grščino, kar je zelo redek profil, imajo v parlamentu rešitev. Uporabljajo umestne jezike. Če evropski poslanec govori latvijsko, bo latvijski tolmač prevajal v angleščino. Nato pa bo grški tolmač iz angleščine prevedel v svoj jezik. Edina težava pri tej tehniki je, da se prenos informacij zavleče. Torej morajo evropski poslanci zelo paziti, ko zbijajo šale. Kajti včasih do reakcij pride prepozno.